O žici okoli Ljubljane, komentar dneva, Miha Jazbinšek. Ali pa tudi ne. Na žico okupirane Ljubljane me veže poseben odnos. Rojen sem bil v drugi svetovni vojni v Ljubljani pod Italijani. Znotraj žice okoli Ljubljane smo čakali kakšno prešvercano živilo od stare mame skozi Janskega, takrat pod Nemci. Čez žico je kaj OF-ovskega prešvercala tudi mama. V ekipi 5 tabornikov, vsak z 11-kilsko mauzerico, sem bil leta 1957 udeležen z prvega pohoda ob žici, 35 km v 5 urah, ker se ni smelo teči. Pozneje sem kot urbanist profesionalc spremljal izgradnjo in varovanje tega enkratnega zelenega obroča in istočasno njegovo simbolno ideološko destrukcijo. Pojem, ki bi smel imeti kvečjemu predznak OF-ovstva, se je transformiral v nerazpoznavne spomine in tovarištvo, zaključil pa simbolnim partijskim prevzemom z jambori z rdečimi zvezdami, ki jih je retrogradno v maniri dolomitske izjave zasnoval in zlorabil dežurni partijski oblikovalec Janez Koželj. V enaki maniri so jih potlej porezali ljubljanski tačrni, reagiral sem kot edini minister, pa samo zvezde bi pobarvali na rumeno. Koželj se je potlej prikril kot dvorni arhitekt Društva Zeleni prstan, civilnega skrbnika poti, zelo neuspešno. Fond pohodnih površin in ozelenitve se manjša najbolj tam, kjer ga nažirajo kar javna ali parajavna mestna podjetja, danes celo protežirani tajkunski investitorji. Vrhunec fizične destrukcije poti pod metodološko taktirko podžupana Janeza Koželja pa načrtuje Janković tako, da je pot nesklenjena na 20% poteka in da na teh segmentih ne predvideva nikakršnih dokupov in siceršnjega urejanja. Sicer pa načrtuje pot objeti s stavbnimi zemljišči obojestransko v celoti poteka. Ob poti naša deca in vnuki ne bodo videli nobene njive več. Kaj ne naredimo tisti, ki kaj znamo in ki smo izločeni ne samo iz odločanja, temveč celo iz kakršnekoli oblike participacije? Kritika po sebi je brezpredmetna, itak ne najde odraza. Ostane obtoževanje. Tudi za dvoletno zlorabo javnega denarja za urbanistične izdelke, ki ne dosegajo minimalnega strokovnega standarda in politične modrosti.